Soška fronta je bilo eno izmed bojišč Prve svetovne vojne, niti ne glavna, če lahko tako rečemo, v evropskem kontekstu ali če hočete kontekstu svetovnega spopada med Prvo svetovno vojno, vendarle je precej zaznamovalo naše prednike, naše slovensko ozemlje in lahko rečemo, da je bil to eden največjih spopadov v zgodovini našega ozemlja. Ne smemo pozabiti pa še ene zadeve. Šlo je za tako imenovano zadnjo veliko, če hočemo, viteško vojno, bi dal nekoliko v navednice, kaj pomeni viteška vojna. Šlo je za spopad dveh vojska, šlo je za spopad mož in fantov, ampak civilno prebivalstvo, to pomeni otroke, ženske in starejše, so umaknili s fronte. Največ Slovencev je ostalo seveda na Krajnskem in Spodnjem Štajerskem, v svojih domačih deželah, če lahko tako rečemo. Najdemo jih veliko na Dolenjskem, okolici Ljubljane, na Gorenjskem, v Savinjski dolini, na celjskem območju. Skratka, to so ti begunci z območja Soške fronte. Najdemo jih pa tudi v številnih begunskih taboriščih v notranjosti monarhije. Na italijanski strani je sodelovalo nekaj tisoč Benečanov in Rezijanov, ki so se kot podaniki kraljevine Italije bojevali v italijanski vojski. Veliko jih najdemo tudi v prednjih bojnih linijah, ker so kot vodniki in poznavalci terena sodelovali v predhodnicah italijanske vojske. Na drugi strani, pa kot smo že omenili, najdemo na avstro-ogrski strani tudi kar nekaj polkov s slovenskim vojaštvom. Tudi nekaj visoko motiviranih polkov s slovenskim vojaštvom, ki so v obrambi ob Soči videli domovinsko dolžnost. Ne smemo pozabiti, da se je vojaška propaganda prelila tudi v civilno propagando, ki je lepo vidna v tedanjem avstro-ogrskem slovenskem časopisju. Če odpremo časopise tistega časa, kot je recimo Slovenski gospodar na Štajerskem, kot je Slovenec v Ljubljani, Slovenski narod v Ljubljani, kot je Edinost v Trstu, kot sta mesečnika Bogoljub in Domoljub, lahko iz prve roke opazujemo pozive slovenskih ne samo politikov, tudi literatov k potrebi po obrambi na reki Soči, potrebi proti obrambi proti verolomnemu lahu, kot so tedaj Italijane imenovali, in seveda hrabro bojevanje za domovino. Kajti vedelo se je, če Soška fronta pade, bojo Italijani v nekaj dneh v Ljubljani in bi bila s tem seveda ogrožena tudi Ljubljana kot središče Krajnske, kot najbolj slovenske tedanje dežele. Sem v upravi majorja avstro-ogrske vojske, pripadnika 2. gorskega strelskega polka iz Ljubljane, se pravi enote, ki je bila izurjena za gorsko bojevanje. Da gre za pripadnika gorskega polka, se pa vidi predvsem po krivčku, to je ta pero, krivček od ruševca, divjega petelina, in pa po planikah. Avstro-ogrska vojska je imela v svoji sestavi več sicer pehotnih polkov, ki pa so bili izurjeni za gorsko bojevanje. Še posebej sta bila pa specializirana za to gorsko bojevanje dva slovenska polka. Eden, ki je bil sicer malo manj slovenski, je bil prvi celovški polk, ampak je bil tam tudi dosti Slovencev, seveda Korošcev. Drugi polk je bil pa ljubljanski, 2. gorski strelski polk, kjer pa so imeli Slovenci večino. Približno 84% jih je bilo. Ja, zbirateljstvom je tako. Jaz tako gledam, kolikor je ljudi, toliko načinov je zbiranja zbirateljev. Jaz recimo sem zbiral tako, vsak predmet, ki sem dobil, sem to najprej mogel spoznati, zakaj je bil, zakaj je služil in tako naprej. Potem me pa zmeraj dalo misliti, Bog ve, kdo ga je nosil, kako je bilo, a je ostal živ, kdo ga je čakal doma. Veš, to se kar odpirajo vprašanja. Dok je bilo še tako naprosto, sem jaz to hodil kar z baterijo, pa sem kaj pomešal v kaverni in sem prav podoživljal te trpine in sem povezal to, kar sem videl v kavernah, te ostanke, s tem pripovedovanjem ljudi doma. Tisti, ki so bili v prvi vojni, računite, so bili celo Galicijo, pa Rusijo, tam so bili ujetniki, so pripovedovali, kako je bilo. Ja, tle je bilo nekaj tavžent vojakov, tle na našem koncu. In tle je bilo ogromnega materiala, veste.
ker žičnice so prišle skupaj, da je bila ta cesta za oskrbo, dol, če ste bili v dolini iz Kamp Lazar, dol je bila žičnica in je prišla tle do naše cerkve. In v cerkvi je bilo veliko skladišče, odkudar so dnevno 200 do 300 mul naložili in so nesli gor kot oskrba. In zato je bilo tle na našem območju toliko tega materijala vojaškega. Tle so se zgradile ogromne barake, zasilne bolnišnice, kopalnice so bile tle dol. Tle dol so imeli mesnico, kuhnje so bile velike. Zato je bilo tle, pravi, ko so se vrnili iz begunstva, dejansko so rekli, mi nismo poznali več našega kraja, saj je bilo vse prezideno in končno tudi 80% naš stavb je bilo požganih. Ker vojaki takrat, italijanski, ko je prišlo 17. leta do tega proboja tle preko Beridu, to je bila panika in je bilo vse to. In da ne pride sovražniku v roke, so italijanski vojaki kar zažigali. Torej, na italijanski strani je bolj ali manj enoznačen pristop do ugotavljanja narodnosti, čeprav je zanimivo, da marsikdo med italijanskimi jezikoslovci, pa tudi politiki, šteje prostovoljno vojno kot zadnjo vojno za italijansko združitev, kajti poznamo cilje, Trst, Trento, do Brennerja, Južna Tirolska, to so bili italijanski cilji v prvi svetovni vojni in dejansko domnevajo, pa predvidevajo, da so s tem, ko je Italija zmagala v prvi vojni, bili doseženi. Na drugi strani imamo pisano prebivalstvo, in ki se zrcali tudi potem v vojaštvu, seveda na fronti avstro-ogrskih dežel, pisano paleto vojakov, različnih jezikov, različnih vir. In za vse te vojake je bilo poskrbljeno tako za njihovo duhovno oskrbo, tudi kot za spoštovanje njihovih religioznih praznikov in pa navad, koliko se je pa seveda na fronti dalo. Ja, veste, kako smo tudi zbiralci, to je kakor, da priče v družino z več otroki in da vprašaš mamo, no, kjer je pa najbolj pri srcu, kjer ga pa ne bi dala za vedno reč. Veste, to je liš tako. In jaz nekako živim z vsemi temi predmeti, vsak je po svoje dragocen. Lahko pa vam povem o tem predmetu, ki sem ga dobil tle gor na Kalu, v eni avstrijski kaverni, gor je cel sistem, tak avstrijsk. In sem dobil tudi eno tako konzervo noter, ki nisem vedel, kaj naj bo to. In potem, enkrat me je pa le vprašal eden, ne vem več, odkje je prišel en zbiralec, je bil, je rekel, a ti poznaš to, kaj je to? Sem rekel, ja, po moje je bilo od oficirja, sem rekel, je mogel imeti verjetno zavoljen jaz in ja, ne, je rekel, to je bil vojaški kurat, je rekel, in to je bilo njegova oprema. Je rekel, v eni posodi je bilo olje za maziljenje, v eni je bilo žehnana voda in v eni so bile hostije. Rekel, in to se je lepo zaprlo. In tle od spodaj je imelo še en pokrov, je bilo pa notrka spravljena štola za dajet, potem, ko gre duhovnik, ko gre vojak izpoved, da je dal odvezo. In to je bilo spet pokrov, se je zaprlo. In to je bilo za mene eno presenečenje. Moram reči, da je na Slovenskem kar nekaj predstavitvenih skupin, tako jih imenujemo, ki se odevajo v te uniforme ob različnih priložnostih, v raznih proslavah, slovesnostih, seveda vse povezano s Prvo svetovno vojno. Teh ponazoritvenih skupin, kakor jih mi imenujemo, je na Slovenskem, tako zdaj na pamet nisem nikoli štel, jih je kakšnih 8. Torej jaz sem, kot vidite, pripadnik tega ljubljanskega 2. gorskega strelskega polka, drugi so recimo celjski 87. pehotni polk, pa imamo dragonce, to so konjeniki, v konjeniških uniformah in imajo celo konje. Pa so drugi krajinski janezi, to so tudi Ljubljančani, 17. pehotni polk in tako naprej. Kar nekaj nas je. Eni so tudi, ki niso vključeni v nobeno skupino, ampak imajo uniforme in sodelujejo tako.
Meni se zdi to normalno, ne mislijo vsi tako, ampak to so ljudje, ki tega ne razumejo. Mislijo, zakaj bi se odevali v te avstro-ogrske uniforme, če pa je bila to, kot se je reklo, ječa narodov, če so nas tlačili in tako naprej. Ne, mi ne mislimo tako. V teh uniformah in pod temi zastavami so se borili predvsem na Soški fronti naši dedje in dedje za svojo lastno domovino, za svoje lastna ognjišča in, kot sem že rekel, proti zakletemu sovražniku, ki je pol vso svoj pravi obraz pokazal kasneje v obdobju po vojni.